Zdravo, jaz sem Anže in to je podcast Tehnična podpora o tehnologiji in internetu, ki je tudi tehnologija, ampak o tehnologiji bi bilo čisto dovolj, pa sem vse en internet zraven rekel, ne vem zakaj. Danes ena taka podcast epizoda o podcastih, ampak na malo drugačen način, na podlagi vprašanja pa ene teme, ki je zelo aktualna zadnjih par tednov. Vprašanja, slišim ljudi, kakšna vprašanja? Vprašanja, ki jih ljudje postavljate v obrazcu vprašanja Anžeta, sklicajem. Kje slišim ljudi, ki sprašujejo v zapiskih. Tam je tudi povezava do Discorda. Vabljeni, dobrodošli, pridite. Zdaj pa na temo, ki sem jo sicer jaz hotel načeti že kakšen teden dva nazaj, pa je potem veliko stvari prišlo vmes. Google je izdal eno orodje, ki iz nič ustvari podcast. To se zdaj sliši, že spet bomo govorili o norih umetnih inteligencah in vse ostalo, kar je seveda tudi res. In prvič v zgodovini, tej res dolgi, dolgi, dolgi zgodovini tehnične podpore, bom uporabil posnetek. Kako moderno, posnetek bo. Kaj boste slišali? Slišali boste podcast v narekovajih. Vidite, kdaj včasih tudi prav pride v narekovaji. Podcast, ki je bil ustvarjen iz nič. Jaz bom zdaj zavrtel samo ene 30 sekund. Podcast v narekovajih bo o valu 202. Mejte pa pred sabo dejstvo, da te dva človeka, ki to govorita, ne obstajata, da je bilo to zelo hitro zgenerirano, pa bom potem na drugi strani posnetka, bi rekli Američani, povedal, zakaj točno gre, ampak se mi zdi vredno, da najprej slišite in res mejte pred sabo, te ljudje ne obstajajo. In pa dejstvo, da je zadeva v angleščini, zato bom tudi bolj malo spustil, ampak bolje pomembno, da razumete, da je ta podcast, ta posnetek ustvarjen iz nič. Evo, zdaj pa posnetek. All right, so today's deep dive, well, it might surprise you. We're not diving into a historical event or a controversial figure or a scientific theory or anything like that. Right. Today we're tuning our dials to a radio station. We're a radio station. Yeah, you heard right. Wow, okay. We're heading over to Slovenia to explore Val 202. Okay. And I know what you might be thinking, a whole deep dive on just a radio station. Yeah. But trust me, this one's special. Yeah. This isn't just some background noise we're talking about, right. Val 202. It's practically woven into the fabric of Slovenian life. Wow. And we're going to uncover why that is. Okay, I'm intrigued. So this station, Val 202. Yeah. It takes us back to a time before the internet. Evo, Anže je nazaj, ne te dva prijatelja, robotska, ki sta zdaj govorila. To je produkt Googleove storitve, ki sliši na ime Notebook LM in je namenjena nekako pripravljanju oziroma raziskovanju reči, kjer temu produktu daš vire, on ti potem dela seveda neke obnove, točkovne povzetke in vse ostalo in pred kratkim so obelodanili tudi možnost, da na podlagi verov, ki jih daš temu notebooku LM, ustvari tudi podcast, nek pogovor o tej temi, da se potem na ta način nekako učiš, zveš nekaj novega, ne da bereš. Ne. Jaz sem z namenom dal v Notebook LM samo en vir in to je bil Wikipedia članek o Valu 202 v slovenščini. Za enkrat pa to možnost, da ustvari pač podcast, Google omogoča samo v angleščini. Se pravi, ver je bil v slovenščini, nazaj sem pa dobil angleščino. Ne vem, kako ste vi doživeli vse skupaj, moram reči, da jaz sem pričakoval veliko slabši rezultat, ko sem prvi slišal za to funkcionalnost. Potem pa sem dal par verov in pride nazaj res pogovor, ki mu človek lahko kar verjame. Predvsem seveda govorim o prezentaciji. Res gre za dokaj naravne glasove. Ta pogovorni način, ki ste ga slišali, je zelo znan za javni medijo v Ameriki, se pravi, predvsem tudi za podcaste javnih medijev v Ameriki, se pravi, to so te NPR podcasti, tisti, ki ste kadarkoli poslušali, recimo This American Life ali pa mogoče daleč najboljši podcast vseh časov, najbrž, moje mnenje, Radio Lab, gre za to vrstne pogovore, več kot očitno so pri Googlu pač te radijske postaje oziroma podcaste uporabljali za učenje tega modela in kar se prezentacije tiče, moram reči, da gre za zelo prepričljivo reč. Mogoče se kdo z mano ne bo strinjal, ampak jaz bi kar rekel, da bi marsikoga prepričal, da te dva človeka obstajata. Seveda se pa potem zaplete, tako kot pri vseh teh modelih, ne, large language models, oziroma, in pazite, uporabil bom narekovaje, umetni inteligenci, pri vsebini. Tudi ta, sicer kratek članek na Wikipediji, ima kar ene 4 odstavke, 5 odstavkov, lahko greste pogledati, ga bom tudi dal v zapiske. In potem te dva človeka oziroma ta large language model, ki ustvari ta podcast, začne malo lepševati,
na hitro gre čez kakšne podatke, se obesi na kakšne podatke in potem ekstrapolira malo preveč. Jaz sem potem slišal tudi v parih drugih podcastih kakšne bolj resne teme, kjer so dali več virov noter in je podcast tudi zgrešil recimo bistvo tistega, kar je bilo napisano. Tako da, tako kot vse ostale te reči od ChatGPT-ja, Gemini-ja, Groka in vseh ostalih teh modelov oziroma storitev, je tudi tukaj treba vse skupaj imati, ker ne s ščepcem soli, ampak veliko več kot ščepec soli, s pestjo soli ali pa še kaj več najbrž, ker še vedno gre za te modele, ki pa, kot vidimo, vedno znova se izboljšujejo, kar se tiče teksta, zdaj tudi audija, tudi video napreduje, manjka mogoče najbolj ključen element in to je nekako verodostojnost informacij, ki jih potem te modeli dejansko dajo naprej, ampak meni se je zdelo kar noro prepričljivo. No. Res prihajamo v neko to ero, ko se teh reči ne da kar tako prepoznati, ker sta bila res zelo, bom kar rekel, legitimna glasova. In pa notebook LM, naj še to povem, lahko kdorkoli poizkusi, seveda je povezava v zapiskih. Zdaj bomo šli pa na prvo vprašanje, ki je tudi vezano na podcaste, zato sem to nekako združil. Zdravo, Anže, klicaj, vprašanje, klicaj. Bravo, Jernej. No, najprej pohvala za super poučen in zabavan podcast in sedaj vprašanje. Saj bi verjetno lahko sam pogubljal, ampak si ti večji strokovnjak, to je močna beseda in mogoče še koga zanima. Ker med vožnjami poslušam veliko podcastov, me zanima, kje so v bistvu shranjeni ti podcasti. Ali ima Apple Podcasts in drugi samo knjižnico in povezave do lokalnih arhivov strežnikov in kaj je, če ti ne delajo, sprav lokalni strežniki? In drugo, ali se kje beleži poslušanost podcastov, kot se beležijo YouTube ogledi, saj je to povezano tudi s popularnostjo, oglaševalskim dometom in tako dalje. Hvala in ostanite na liniji, klicaj Jernej. Zelo dobro vprašanje, tisti, ki ne veste, boste zdaj mogoče zvedeli. Seveda je kar kompleksno, ker je kar nekaj podrobnosti včasih so bili podcasti dosti bolj preprosti, odkar sta pa sploh YouTube Music zdaj ponovam z Googlom in pa Spotify začela svojim pohodom na ta trg, je malo drugače, ampak se bom razložil. No. Ja, ko se Jernej vozi na poti, je predvsem odvisno od podcast aplikacije, kako obravnava podcaste, ker nekatere podcast aplikacije sicer imajo to v nastavitvah, nekatere to prevzeto počnejo, pač prenesejo strežnika celotno epizodo. Pač prenesejo celotno epizodo in potem jo ti posluša. Z dosti podcast aplikacij pa to tudi ne počne tako, ampak sproti vleče dol epizodo, ko jo ti poslušaš. Temu se pač reče streaming, spravi, ne potegne cele dol, ampak prvih, ne vem, 15 sekund, naslednji 15 sekund, ne vem, kakšen je interval in se na ta način nekako pretaka na telefon podcast. To, kar je Jernej vprašal, ja, točno tako deluje, seveda zvezdico, ki bom potem povedal, podcasti so, to kot jaz vedno rečem, zelo rad del odprtega interneta, delujejo na protokolu RSS in ja, se pravi RTV Slovenija, tehnična podpora, bom zelo konkretno, vse epizode, tudi če jih poslušate v Apple Podcasts, Pocket Casts, kjerkoli drugje, so na strežnikih RTV Slovenija. Za izjemo Spotify-a, ki je pa pač nadležen, kar se tega tiče, pa prenese epizodo na svoje strežnike in jo potem od tam naprej servira. Enako je zdaj z YouTube Musicom, kjer gre epizoda na YouTube in se potem od tam naprej servira odjemalcem, ne poslušalcem. Zakaj je to nadležno? Predvsem zaradi tega, ker nekako krši to načelo ne, ali pa ta dogovor gospodski, da RSS je RSS, tisti, ki dela podcast, ima epizodo na svojih strežnikih in zakaj jo vi jemljete. To seveda pomeni tudi, da je tam ločena statistika. To že grem kar na naslednji del Jernejevega vprašanja. Ja, se pravi, mi imamo statistiko, obstajajo storitve, ki nekako beležijo in tudi filtrirajo, ker je to kar kompleksen proces. Ni tako preprosto, kot človek je pritisnil play. To zdaj pomeni, da se šteje kot eno predvajanje, ker že spet razlika je med tem ali aplikacija dol potegne epizodo ali jo streama. Še veliko drugih komplikacij, o katere ne bom šel, ampak ja, spravi, mi imamo statistiko, ki beleži prenose v vseh podcast aplikacijah z izjemo YouTube Musica in pa Spotify. Ne? Vse aplikacije, ki resno jemljajo RSS vire, imamo seveda to statistiko. So pa te statistike seveda zasebne, niso javne. Najbližje javnim statistikam seveda pridejo potem te lestvice, ki so na Spotifyju in pa na Apple Podcast, predvsem to predvsem zato, ker sta to največja odjemalca podcasta, zdaj bo najbrž tudi YouTube, čeprav YouTube, kolikor vem zaenkrat, še nima nekih lestvic, saj na zadnje, ki sem pogledal, ne me kdo popravi, sprav lestvice podcastov, ne, ker je to relativno sveža reč, če pa so, pa so. Seveda pa te lestvice pomenijo, da lestvica na Spotifyju kaže samo
delež poslušalcev, ki so na Spotifyju, v Apple Podcast pa samo delež ljudi, ki posluša podcaste na Appleovih napravah, ne, kar spet nekako izkrivi rezultate, ker ne, tam niso zraven ljudje, ki imajo recimo Android. Tako da nekih takih globalnih lestvic ni, Jernej je tam tudi omenil, ne, kot se beležijo YouTube pogledi, ne, YouTube pogledi so relevantni predvsem zato, ker je YouTube praktično brez konkurence in če je video na internetu in na YouTubeu in ker je to ena zasebna platforma, seveda lahko oni potem lahko primerjaš nekako oglede, čeprav jaz bi tudi tukaj rekel, saj kar se tiče podcastov, karkoli je na YouTubeu, tudi podcasti, ki so na YouTubeu, tudi tisti z videom, veliko manj ljudi pride do konca videa. Ne? YouTube ima zelo dobro analitiko in potem tam lahko gledaš sprav tak grafije, ne? Do kje ljudje pridejo, ne? In vidiš, da je zelo hitro veliko ljudi tudi obupa, ne? Tako da, ko človek vidi, ne vem, 10,000 ogledov na YouTubeu, to ne pomeni, da je 10,000 ljudi video oziroma podcast poslušalo, posebnica gledalo do konca. Praksa, ki jo je pač jaz poznam, ker to statistiko pa recimo ima Apple Podcasts, pa kaže, da audio podcaste ljudje kar poslušajo do konca, saj na Appleovih napravah. Ne? Pa ljudje pridejo kar do 85%, 95% podcasta, ko ga poslušajo. Ne? Tako da to je zdaj iz mojega vidika, pa ker imam kar v pogled tudi, kar se RTV podcastov tiče, si zatem kar upam stati. Tako da ja, sam da povzamem tisto na začetku, mogoče še enkrat se pravi, recimo, če poslušate podcaste v Apple Podcasts, je to samo imenik. Tam, ko poslušate tehnično podporo, epizodo vzame iz strežnikov RTV-ja, enako je recimo v Pocket Cast, če pa poslušate v Spotify oziroma YouTube Music, je pa datoteka že pri njih in potem oni to naprej servirajo in ko je Jernej vprašal, kaj se zgodi, ko RTV strežniki recimo ne bi delali, kar je zelo težko, ampak bi lahko tudi zgodilo mogoče. Potem, če aplikacija ni potegnila cele epizode na telefon, ne moreš poslušati, več ali manj. Razen že spet na Spotify in pa na YouTubeu, kjer je pa epizoda že strokovno s tem reče keširana. To je bila glavna tema, zdaj bi se pa še navezal na eno novico, ki je prišla, mislim, da ta teden ven, kjer se nadaljuje nekako del procesa, o katera sem veliko govoril in to je Ministrstvo za pravosodje ZDA proti Googlu, kjer so jih spoznali za monopoliste na področju iskanja in zdaj so že novi PDF je prišli na plano iz tega procesa, se pravi, ker se nadaljuje, tista sodba je bil samo nek tak prvi korak ali pa drugi korak, zdaj bojo še naslednji koraki in se že pogovarjajo o temu, da bi mogoče zahtevali, da se Google razbije, Google seveda takoj vrača žogico, joj, to je pa preveč, ne, zakaj to bomo pa uporabniki nastradali, naši uporabniki bojo nastradali, ampak ja, pač ministrstvo za pravosodje je, in zdaj bom navedel, sem prevedel ta termin, ki so ga uporabili, da bi lahko ukrepi proti Google vključevali strukturne spremembe, ali te mi rečejo, da bi preprečili Google, da bi recimo uporabljal svoje izdelke, kot so, ne vem, Chrome, pa Google Play Store, pa Android, v korist svojega iskalnika, kar se seveda tudi že dogaja. Kaj to potem nekako pomeni? Vse, kar sem bral, ja, da mogoče namigujejo, da bi šlo za to, da bi, ne vem, mogoče Chrome bil svoje podjetje ali pa, ne vem, Android bil svoje podjetje in tako naprej, spravi, da ne bi bili pod okrivljem Googla oziroma podjetja Alphabet, kot se imenuje nekako krovno podjetje Googla. Kar zanimivo, dejansko prvič nekaj je celo napisano v to smer, takrat smo se samo pogovarjali, kakšne bodo opcije, kaj se bodo odločili in ministrstvo bo zdaj, mislim, da 20. novembra dalo podrobne predloge, potem ima en mesec od 20. decembra Google, da odgovori, potem bo pa najbrž že spet trajalo, naprej bomo karkoli izvedeli, ampak ja, zadeve grejo naprej. In Google je že spet en ameriški v vroči vodi, mislim, da se reče, soprečujem s temi amerikanizmi, sem se mi jih je zabavno prevaja, tako da ne mi preveč zameriti, prosim. Zdaj pa na koncu še eno vprašanje. Pozdravljenem že, sklicajem. Zanima me, kateri sejem v narekovajih oziroma dogodek z področja tehnologije v Evropi bi priporočil oziroma katerega si že obiskal. S kolegi se zanimamo za obisk Mobile World Congress v Barceloni, tvoje mnenje vprašaj. Pa tvoj podcast je res super, vidim, kaj si tam naredila, Urška. Priporočam ga v poslušanje vsem mojim kolegom in pa dijakom pri pouku, dijakom, tega nisem prej videl, pri pouku informatike, veliko materiala za debato pri učnih urah. Ok, odlično. A moram začeti o Minecraftu in Robloxih, oziroma, zakaj je Roblox najslabša stvar na planetu, najbrž. Mogoče epizoda o tem. Hvala, Urška. Jaz sem bil, se pravi, bil sem v Barceloni na Mobile World Congress, tam sem bila z Marušo skupaj, potem sem bil pa tudi na IFA v Berlinu in moram reči, da če bi karkoli priporočal, se mi zdi, da IFA še nekako ima
največ za pokazati za kogarkoli, ki ga zanima tehnologija, ker Mobile World Congress je res zelo uperjen v telekomunikacije in pa telefone, se pravi, tam so potem razstavni prostori, kjer večina teh proizvajalcev telefonov ima svoj prostor in lahko kakšno reč tudi vidiš, ampak moram reči, da tako splošno v tehnologiji je pa IFA, mogoče tisti sejem, ki je vsaj mene daleč najbolj navdušil, ker tam so pa cele hale, ne vem, televizorjev, potem greš pa v naslednjo halo, pa so industrijski roboti, pa v naslednjo halo pa je bela tehnika in moram reči, da mene IFA kar vedno dokaj navdušila. Je pa res, da to gre res za sejme, ki sicer so namenjeni potem tudi, ne vem, bom rekel, splošni populaciji, seveda obiskovalcev, ampak tam se tudi veliko poslov sklepa in vsega ostalega, tako da to je treba vzeti v zakup, da to niso, ne vem, gardalandi s tehnologijo. Ne? So pa razstavni prostori veliko krat zelo zanimivi. No? Ampak jaz bi rekel, da IFA za neko širino je mogoče najboljša reč. Je pa res, da morate vedeti, da te sejmi več ali manj ugašajo. To je zdaj močna beseda. Niso več tako pomembni, kot so bili včasih, ker včasih je bilo tako, da so na teh sejmih tudi velika podjetja imela svoje predstavitve, zdaj pa ta res največja podjetja imajo pač svoje predstavitve, svoje dogodke. Zato tudi jaz v tem podcastu govorim dosti krat o tistih Google, Apple dogodkih, ko ima Samsung, ki je zadnjič samo Meti govoril, ne? Ker ta podjetja svoje dogodke delajo, ker in nima smisla, da bi hodili na te sejme in se tam gužvali z vsemi ostalimi. Ne? Tako da ja, IFA, Urška, to bi bilo moje priporočilo. Hvala, ker poslušate. Najlepša hvala vsem, ki ste že dali oceno v Apple Podcast. Največ pa lahko naredite tako, da ta podcast komu priporočite. Res lepa hvala. Pa še tole v Discord, kamor ste seveda vabljeni, bom dal cel ta Val 202 posnetek. Je pa res, da če hočete, ga lahko seveda sami ustvarite notebooklm.google.com. V zapiskih je tudi povezava. In pa ne pozabite na obrazec. Prašajem Žeta. Sklicajem. Zdaj pa neham govoriti. To je to. Do naslednjič. Čau.